moje ime je Miha. Za mano se nahaja edina slovenska cesta v obliki srčka, zraven mene pa edini slovenski šef v obliki biljard krogle, Darko. Danes boste zvedli, dokam sega slovenske Gorice in dokam sega moje potepljenje do Mihe. Zvedli pa boste, kak se pripravi svinina na žaru, da ni presušena. Pa še eno super žar ploščo bova sestavila. In še čisto nov Weber žar bova podelila. In to tako, kak Miha seže do gumbov v dvigalu. Z malo truda in malo sreče. Ej, ta je bila pa nizka. Mislim, pod pasom. Pod tvojim pasom, ne pod... Ma, pozabi. Dobrodošli v Žar legendah. Kamino. Žar legendah. Ko ste najbrž že ugotovili po cesti v obliki srca, ki se nahaja za nama, se nahajamo na skrajnem zahodu slovenskih goric, tik ob meji z Avstrijo, na turistični kmetiji Draj Zibner. Darko, če to niso najlepši konci Slovenije, potem pa nič nočem. Vem, da vsakič kjerkoli sva rečem, da so to najlepši placi Slovenije, ampak danes pa res tako mislim. Sam poglej to naravo, pa te vinograde, A vinograde sem že rekel. A zato si ti zdaj oblečen v vinarja v razmerju 1:3? Pa daj ti meni razloži, ki spoh taki mali predpasnik dobiš? Pa kaj si ga iz barvike slekom? Aha, ti se kar heci. Ne nahajamo se mi danes samo v bližini ceste v obliki srca, ampak v srcu ene najbolj vinorodnih regij. Tukaj je bilo včasih vse Panonsko morje in tudi zaradi tega se ljudje danes malo zibajo, ko hodijo okrog. In kot tale cesta so tudi ljudje izredno srčni in prijazni in že sam zaradi tega se splača pridati na obisk. Mater, sem se razgovoril, Darko, sem kar lačen ratu. A se ti zdi, da je že cajt za... Vem. Žarcajt. Darko, kaj bova danes žarirala? Danes bova delala Pujsovo žar plošča. Pujsova žar plošča, če ni to najlepši stavek v slovenskem jeziku. Z vsako besedo se absolutno strinjam. Pujsova žar plošča. Mislim, že kot to reče, mi rata toplo pr želočku. Ker se svinina pri peki na žaru lahko hitro izsuši, bomo danes pokazali, kako dobiti 100% sočno svinino iz žara. Ne govor, spet svinino na žaru je prava umetnost. Če kremenatelj spustite samo malo predolg gor rata, tako da bi knauf ploščo jedu. In ko smo že pri ploščah, Darko, kaj bo na najni pujs plošči? Danes bomo naredila pujsa na počasi in pujsa na hitro. In? Kaj in? Ja, prijatelj, za ploščo moraš imeti vsaj 3 stvari gor, če ne ni plošča. Resno, nisem se jaz tega spomnil. To so mednarodna pravila mesnih plošč. To je svetovna žarstvena organizacija določila. To so evropska kotletična pravila. Ženevska konvekcija pa to. Prijatelj, če niso 3 stvari gor, ni plošča. No, te pa še dobiš klobaso gor. Wow, jaz sem pa res ostal brez besed. In še čevape. Darko, zdaj pa že malo pretiravaš. In to mi je všeč. Saj, kako se zdaj temu reče? Štris? Pujsov štris? Pujs številka 1. Pujs na počasi. Sam ne preveč počas, ker jaz že kar malo lačen ratujem. Ti, Darko, veš, da se kle dol tudi poročajo ljudje? Za počasnega pujsa bomo najprej zmešali marinado. Če bi bil jaz zdravnik, bi se sigurno poročil kle. Sam pomisel, na cesti v obliki srca ti daš nekomu roko. Pa reč, če ni to kar naročen za poroko kirurga. Ja, kaj bomo zmešali? Sam povem. Za marinado najprej zmešamo žličko rjavega sladkorja, žličko zenfa, žličko soli in žličko popra. V glavnem, za ta recept bomo rabili ogromen enih žličk, vsaj 15. Tako da, če jih nimate doma, povabite nekoga na obisk, pa mu rečete naj prinese vse svoje žličke sabo. Žlico suhe paprike, žlico suhega česna, žlico suhe čebule in ščepec čilija. A, ščepec čilija? Ne je žličko. Kaj pa naredil čili? Se ti kaj zameril? Ker pa smo med vinogradi, pa dodamo še malo vinskega kisa in žlico grozdne mrmelade. Našo marinado dobro zmešamo. A, ja seveda, ta težk del moram pa jaz delati, a ne? S to marinado namažemo svinsko plečko in jo pustimo na sobni temperaturi vsaj 2 ure. Dve uri? Dobar, prijatelj, se vem, da si rekel, da je ta počasen pujs, ampak 2 uri? Našega počasnega pujsa bomo pekli na 120 stopin. 120 stopin, samo? Pa mi imamo pozim radiatorje na 120. In na 120 ga bomo pekli na indirektni vročini enih 5 urc. Ne.
Na koncu pa meso zavijemo še v alufolijo in ga pustimo počivati eno urco. Če sem jaz zdaj prav... 8 ur, prijatelj. Mi dva imamo 8 ur časa, preden bo ta počasen pujs pripravljen. Pa kaj naj delam v tem cajtu? Ja, ti lahko greš vinograd pomagati, se si oblečen, tak. Naš počasni pujs počiva v foliji, zdaj se pa lotimo našega hitrega pujsa. Sem se nagral. Kaj, Mihec, ti si dansko bil v vinogradu? Ne, nisem najdu. Sem pa trofil eno uštarijo, pa pol še eno, pa pol še eno. Kaj zaklet, ti pravim. 8 ur takole mine v slovenskih goricah. Sam sem eno župco pojedu, pa malo piščančka, no, pa malo govedne, pa ene 3 solatke. Več pa ne, veš, kaj sem se šparil za najno ploščo. Mihec, kam daš toto hrano? Ja, usta, pa kar ostane po taprver, pušča ali pa ne bomo. No, kje zdaj ta plata? Za našega hitrega pujsa bomo uporabili 3 cm debeli kremenatelj, pekli pa ga bomo na direktni vročini. Darko, ampak tole, pujsovo pleče na počas, pa pujsov kremenatelj na hiter, pa klobase, pa čevapi, pa to je festival pujsa, to je pujstival, to je pujsolimpijada, pujstovanje. Začinili ga bomo tik pred peko, z soljo, suhim česnom, kumino, poprom, malo olja in malo rožmarina. A kaj pa ne boš rabil žličk? Ne, tukaj pa bomo rabili termometer. Pri direktni peki kremenatla je tale zadeva nepogrešljiva. Se pravi, pri kosti mora biti temperatura 65 stopin, meso pa rahlo rožnato. Če pa imaš kuharskega pomočnika, pa moraje prepustite peko klobas in čevapčičev, da se vi skoncentrirate na peko kremenatla. Spet del. A kaj sem jaz, sužen? Skos neki, no, za vse sem sam. Ne bi rekel, če bi jaz mogel to delati, pa še zdaj, pa še spuci, pa unga, ali pa petke, dobro. Jaz se bom pa skoncentriral na peko kremenatlo. Naše počasi pečenega pujsa smo natrgali, zalili z omakico, ki se je nabrala med pečenjem in tako smo dobili našo četverno pujs žar ploščo. Kaj, Mihec, bo? Darko, jaz sem imel na sumu, da bo najboljši del tele plošče čevapčič, ker vsem sem ga jaz pekel, ne. Ampak tale svinski zrezek, pa tale svinska pleča, Darko, nekaj ti bom povedal, tole je prav svinsko dober. Danes smo videli, da se da svinino pripraviti na več različnih načinov, ampak vedno tako, da je 100% sočna. Na vas pa je, da se odločite, ali boste delali na ta počasen ali na ta hiter način. Kakoli se boste odločili, za to potrebujete dobre žar. In take delajo naši prijatelji pri Weberu. Potrebno je odgovoriti na nagradno vprašanje. In če vas izžrebamo? Seveda, malo sreče je treba imeti, ni vse v pameti v življenju. Lahko dobite legendarni Weber paket z čisto novim Weber žarom. Nagradno vprašanje pa se glasi. Koliko žlic oziroma žličk je Darko uporabil pri pripravi svoje marinade za počasenega pujska? In koliko si mih? Ne vem, Darko, pa se veš, da jaz ne štejem te žličk. Mihec, to ti srček ful vpliva na tebe, čist si se mi nekaj razneža. A ne, sit sem. Ti si sit, Mihec, resno? Resno? Čeprav bi lahko en čevapčič se snedil. A je kle, kaj ostal? Aj. Čevapi! Čevapki, vapki! Kako sem se jaz najedil. Darko, a ti veš, da v konkurenci betonskih pa glasbenih plošč, da je žar plošča pri meni z naskokom najljubša plošča na svetu?
Sam pogledaj ti ta razgled, pa to naravo, pa vinograde. A ti misliš, da bi lahko jaz kaj delal v vinskem biznisu? Ne vem. Kaj je vinska mušica del biznisa? Mihec, daj žar čistiti, malo pa to. Darko, a ti veš, da je ta domačija stara več kot 400 let. Ja in? 400 let prijatu, pa mi govoriš, da ne mora biti še vsaj pol urce klele. Ajde, pol urce še. Eno urco maksimalno. Dve urci pa gremo. Če čez 3 ure nova šla... Bomo še vedno tu.